Po približnem enem mesecu dni na Opel spet povabil na predstavitev njihovega modela in za lokacijo si se izbral precej nenavaden kraj, in sicer zavetišče Ljubljana. To pa zato, ker je Opel njihov prijatelj oziroma partner že 10 let. V uporabi imajo 3 Opelove modele oziroma 3 kombije, ki jih uporabljajo za prevoz živali in drugih predmetov oziroma kar pač potrebujejo. Z njimi so prevozili že 1 milijon kilometrov, zavetišče Ljubljana pa je v lanskem letu praznovala 18 let delovanja. Pred kratkim so tudi prenovili njihove prostore in mi smo bili v bistvu dejansko prvi gostje, ki so nam razkazali te prostore, ki so res vrhunski, sodobni in kar si pač domače živali oziroma potepuške oziroma vse tiste, ki jih najdejo, zaslužijo. Tole za mano je v bistvu novi Crossland, ki se je na naši ceste prvič zapeljal pred 4 leti, zdaj je pa zasluženo v novi podobi in v bistvu je zgubil na črku tale X, tako da zdaj po novem ni več Crossland X, ampak je samo Crossland. Najprej pogledamo sprednji del, vidimo, da si določene linije deli že z novo moko. Med serijsko ledžo rametama se v bistvu nahaja tale maska, ki je zapolnjena v taki sijaj črni barvi. Mreža za hlajenje motorja pa se je pomaknila lih mal nižji in okrog tiste mreže opazimo tiste robustne, srebrne obrobe, ki ga naredijo lih takega ma bolj agresivnega. Zdaj, možno je tudi dokupiti oziroma prija tudi opremljen z meglenkami, žarometi pa so v bistvu samodejno prilagodljivi, se pravi zasenčeni ali pa dolgi. Ok, pa čist popravic, men se tale zdi precej bolj športen kot prejšen. Crossland je na voljo v bistvu v 3 paketih opreme. Začetni Edition, GS Line, ki je ma bolj športna, pa še Elegance, ki je taka ma bolj uglajena, zadržana. Zdaj, GS Line, kot smo že navajeni, ima v bistvu rdeče obrobe okrog stekel, pa črno streho, Elegance je pa tale za mano, ki ima v bistvu krom letvice. Pa kljub temu, da je tale lih ma bolj zadržana, siva barva, mu 16-palčna platišča res dobro sedejo. Pa vsi imajo še zmeri tele plastične obrobe kolotekov, ki se v bistvu nadaljujejo tudi na dnu vozila, zadej pa je zelo podoben kot spredej. Pejmo pa gledat. Zdaj pa ste rekli, da sem čuden, ker sem rekel, da je zelo podoben kot spredej, ampak to pa zaradi tega, ker ima lih tak tole robustno plastiko v srebrni barvi, ki se v bistvu dopolnjuje s tem plastičnim zaključkom odbijača. Nov položaj so najdeli za značko modela, ki se v bistvu zdaj nahaja pod Opelovim logotipom. Temnejše pa so tudi zadnje luči, pa še zmeri mi je všeč tale linija, ki je v bistvu v obliki strelce. Na voljo je v bistvu bencinski in dizelski različici. Začetni motor je v bistvu atmosferski, ima mislim, da 83 konjev, 5 prestav, pol sta pa na voljo še 1,2-litrski 3-valjnika, 110 konjev pa 130 konjev, kjer lahko zbirate v bistvu med 6-stopenskim ročnim ali pa 6-stopenskim avtomatskim menjalnikom. Ista zgodba je pa pri dizelski 1,5 različici, kjer imate pa 110 konjev ali pa 120, avtomatik ali pa ročni. Res sem bil presenečen, ko sem pri Crosslandu opazil, da ne rabiš zatikati haube, ampak se ta samodejno dvihne prek tega federa oziroma te hidravlike. Pa še ena zanimivost, ko sem jih govoril od motorne palete, največ kupcev v Sloveniji se odloči za 1,2-litrski 3-valjni motor, 110 konjev pa 6 prestav. In priznam, tudi jaz bi po moja tega zbral. Zdaj pa je cajt, da skučimo pa gledati še notranjost. In v oči najprej padejo tile res udobni sedeži, ko niso nastavljivi sem po višin, ampak lahko nastavljaš tudi tale. Sedalni položaj, da je tukaj lih mal daljši. Crosslandova kabina je res taka funkcionalna in udobna. Spredaj in zadaj imaš res ogromno prostora. Tudi vsi ostali elementi se postavljajo smiselno, da priješ da nek čim bolj enostavno, čim bolj hitro in pač da jih znaš uporabljati. Zdaj, če se rimo najprej pogledati volanski obroč, je v bistvu že znan iz ostalih modelov. Tale ima tudi zimski paket, se pravi zimsko gretje sedežev oziroma gretje sedežev, sprednjih dveh pa gretje volana. Tale glavni voznikov del oziroma tale instrumentalna plošča je še zmeril kombinaciji digitalnega pa analognega sveta, kar pač ni nič hudega. Je pa ta novost, da pri Crosslandu lahko dokupiš tudi head-up display oziroma projecirni zaslon, ki bi ga najdel pa tam na vrhu armaturne plošče. Tega je v tem segmentu res mal. Tale multimedijski zaslon podpira vse funkcije, ki jih rabiš, omogoča tudi povezljivo z Android Auto pa Apple CarPlay, tak da v bistvu noben ne more nič pogrešati. Spodaj se nahajajo elementi oziroma gumbi za nastavitev dvoconske elektronske klimatske naprave, gretje sedežev in še mal nižje tam pri menjalniku za izklop sistema Start-Stop, Lane Assist za nastavitev tlaka pneumatik, pa še ena stvar. Pri Crosslandu lahko dokupite tudi oziroma je opcija IntelliGripa, kjer v bistvu z vrtljivim gumbom prilagajaš elektroniko oziroma
da se Crossland čim bolj prilagodi razmeram na cestah, ali je sneg, pesek, blato ali pa za vožnjo po asfaltu. Če naredimo lih malo hitre primerjave s tistim športnim GS-Line paketom opreme, bi bile v bistvu v rdeči barvi ne samo letvice na zunanjem delu vozila, ampak tudi tale plastika na armaturi pa tiste obrobe okrog zvočnikov. Definitivno pa mi je notranjosti všeč izbira materialov, sploh per sedeži, ki so v bistvu iz navadnega blaha in delnega usnja. Tukaj na sredini pa v usnjenem traku najdemo še napis Crossland, ki ga naredi še ekstra posebenega. Če sem jaz prihovoril že o sami prostornosti avta, fajn, da to tudi pokažem. Zdaj sprednji sedež je nastavljen na mojo višino in zadej ima še zmerja ogromno placa. Zdaj, ja, ložje bi bilo, če bi bil tukaj Andraž, pa bi pokazal, koliko je še placa od kolena do sedeža, ampak vseeno mi morate verjeti, da je pač res, ta avto je ful prostoren. Če skočimo na hitr še prtlažen, vidimo, da je tukaj res tako ogromna velika lukna, kamor lahko spraviš, kar ti pač srce zaželi. Imaš tudi dvojno nastavljivo dno, oziroma da je lahko tale pokrov, ta spodni pokrov lih malo višji. Spodaj najdemo pa še set za popravilo pneumatik, pa še dva taka bočna odlagališča, kamor lahko daš kar ti napaše, da je pač tukaj noter. Pod oznako modela se v bistvu nahaja tudi vzvratna kamera, ki ima pogled 180 stopinj, kar omogoča še varnejše zapuščanje parkirnega prostora ali pa kar kvercate na kakšnem predelu, ki ga pač ne poznate lih najboljš. Od same vožnje ne bom bil preveč pameten, ker sem zdaj mu enostavno preživel premalo cajta, da bi kaj taga trdil. Lahko sem rečen, da so res izboljšali podozje, da je hkrati udobno in tudi malenkostno dinamično, pa da ne omogoča pretiranega nagibanja. Ja, ok, še zmeri je avto, ki je malo višji in se pač tu na ovinkih pozna, ampak je še zmeri dosti zabaven, da je pač za vse stransko uporabo, za vsak dan je izzive, za vikend, pa tudi za tiste, ki se radi lih malo hitreje zapeljete. Tale motorčku nemu je res precej prožen, res dober, varčen in jaz mislim, da je tukaj ta prava izbira. Dizla skor da narabite. Jaz moram pa znati, da me je tale novi Crossland pošteno presenetil. Nisem pričakoval, da bo tak mičken avto res tako udoben pa funkcionalen. Hkrati pa ima dobre pogonske agregate, dobra serijska in dodatna oprema, tak da Opel, jaz mislim, da se temu modelu spet dobro piše. Hvala za lajke, subscribejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu.